Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, do parlamentarnih volitev je samo še 10 dni, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Že ob nastopu mandata smo ocenili, da Uroš Zorman nikakor ni primerna, kaj šele najboljša izbira za rokometnega selektorja, ampak zgolj še ena v seriji zgrešenih potez. Najkasneje po včerajšnjem debaklu na prvi tekmi kvalifikacij za svetovno prvenstvo proti Srbiji, ko so v legendarnem Zlatorogu prvič v zgodovini zadoneli žvižgi domači reprezentanci, je jasno, da smo žal imeli prav. Ampak tudi, če naši izpadejo proti Srbiji, napovedujemo, da bo Zorman ostal selektor. Ker vodstvo rokometne zveze Slovenije s tem žal ščiti lastno rit. Žalostno, toda resnično. Sedaj pa se lotimo 112. oddaje jubilejne pete sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali politični čudež. Prvič v zgodovini gre na volitve nestrankarska Ljudska lista. Ja, čudeži se v politiki dogajajo. Kako je prišlo do tega, da je gibanju Zdrava družba uspelo zbrati 8000 podpisov, bomo vprašali naša posebna gosta. Predstavnika nestrankarske Ljudske liste gibanja Zdrava družba, Polono Okambič in magistra Gregorja Kosa. Polona, Gregor, toplo pozdravljena. Lepo zdrav. Najprej me zanima, kako je sploh prišlo do tega, da ste se odločili v gibanju Zdrava družba za ta pristop oziroma za ustanovitev nestrankarske Ljudske liste in nastop na volitvah. Hvala, Ljuš. Dobro je, da mal gremo par korakov nazaj v zgodovino, da ne bi gledalke in gledalci mislili, da je to spet eno tistih predvolilnih golažev, ko se stavijo neke satelite samo zato, da bi nekaj pred volitvami sestavili in odnašali glasove ali favoritom ali pa prinašali kakšnim izbrancem. Uh-huh. Skratka, popeljati nas moram kar v december 2020, ko je bilo na višku tako imenovana razglašena kriza, ko so bile naše ustavne svoboščine na dobesedno na dnu, ko nismo več vedeli, ali bomo sploh lahko iz hiš hodili ven, ali bomo lahko še srečevali še s kom, uh-huh. na kakšen način bomo hodili v trgovine in takrat smo rekli, nekaj treba narediti. Zdaj, ali bomo sam čakali, kdaj bodo, če bodo spet volitve, dajmo se organizirati. In v Ljubljani smo organizirali nekaj tako imenovanih, kako se že reče, možganskih neviht, ta izraz uh-huh. mi je zelo priljubljen. Rekli smo, moramo do ene vsebine pridati in sestavili smo tako imenovan krizni načrt. Prva točka že takrat konec škodljivih in neustavnih ukrepov. In to je bil začetek tako imenovanega civilno-družbenega gibanja Zdrava družba. In takoj smo se odpravili na teren, rekli smo, zdaj pa treba vse te skupine, iniciative, društva po celi Sloveniji, ki so nastajali dobesedno v vsaki vasi, v vsakem kraju. Vsak je imel neko idejo, eni bi skakali, eni bi vriskali, eni bi pisali pisma in rekli smo, dajmo to zdaj povezati. Uh-huh. Od januarja 2021 do marca 2022 smo obiskali 69 lokacij. Povezali smo preko 100 društev iniciativ, zavodov, v končni fazi tudi podjetij, trgovin in podobno. In prišli smo do tega, da je bila ta povezovalna vsebina na ključnih stebrih, ki pa so samo skrba s hrano, pravna podpora, nekaj za šolstvo, ker so se šole spreminjale v taborišča, ne pa v šole, uh-huh. Potem za komplementarno valuto, za tako imenovano kreativno državljanstvo, pač tisto izhodišče, ki smo ga pol na terenu preverjali, kako naprej. In ker sem že omenil tako imenovano kreativno državljanstvo, kaj je zdaj tukaj drugačnega od recimo yeah. aktivnega državljanstva, ne? Če smo bili kot aktivni državljani ves čas na protestih, pisali smo pisma, skušali smo na vsak način opozoriti, da nam življenje brez svobode ni nekaj, kar si kdorkoli od nas želi, smo pa rekli, gremo en korak naprej v nekaj, kar se lahko imenuje kreativno državljanstvo in tukaj nastopi prvo srečanje lani poleti z Polono Okambič, kjer smo se prav pogovarjali o tem, kako bi sodelovali naprej in uh-huh. tam to srečanje v bistvu botrovalo vsem nadaljnim aktivnostim. Ja, še dobro se spomnim tega trenutka, ko si me Gregor obiskal, kar na občini in takrat sem bila že prepričana, da
ne želim sodelovati v političnih strankah oziroma v nobeni izmed njih, kajti že takrat sem nekako ugotovila, da so nam le te dane za to, da bi nas med sabo delile in nas ločevale, ne pa povezovale. In ko sem to ugotovila, kam nas pelje ta strankokracija, ne samo v Sloveniji, tudi izven nje, sem se pač odločila, da v stranki več ne bi mogla delovati, čeprav sem kot županja 3 mandate kljub temu bila nekako na listi politične stranke in tudi delovala, ampak to je nekako, ta korona je meni prinesla to spoznanje, da več ne želim sodelovati in ko smo s Gregorjem razmišljali kako naprej, sem pač rekla, da lahko me zanima ta način, mi je blizu, ampak če to ne bi bila politična stranka, bi lahko sodelovala. In potem smo iskali nekako vsak na svoji strani to možnost, kako bi lahko aktivirali ljudi, brez da bi nas povezali kot politično stranko in res našli smo tista biser 44. člen zakona o volitvah v državni zbor, ki pa daje možnost, da lahko tudi kot ljudstvo kandidiramo. Samo ta pot je mnogo, mnogo težje, mnogo, mnogo bolj ovinkasta. Tako so nam zastavili, da se tega res ne bi nihče poslužil. Ampak jaz sem rekla, če kdaj, potem je to gotovo sedaj pravi čas in ko bomo zbrali teh 8000, pa ne samo toliko, gotovo več podpisov, potem bomo na nek način dali vedeti, kakšno silno moč imamo ljudje v svojih rokah, ne samo okrog, ampak tudi političnim strankam, ki so trenutno na oblasti, tudi ti se bodo morali zavedati, ko ljudstvo stopi skupaj in zbere te podpise. In tako smo šli na to pot, tudi jaz sem se potem pridružila gibanju Zdrava družba, ko smo hodili po različnih lokacijah po Sloveniji in nekako razlagali, spodbujali, govorili iz svojih izkušenj. Jaz sem tudi povedala svojo izkušnjo, kako sem prišla do tega, da pač več ne želim sodelovati v stranki in kako sem tudi iz nje potem izstopila in res vso energijo dala v to, da smo ljudi ozaveščali po terenu, da smo kreirali tudi lokalne koordinacije po terenu, ki so potem delale svoje delo naprej, da smo lahko uspešno pristopili tudi k zbiranju podpor kasneje. Ampak, Aljuš, bi jaz zdaj tukaj dodal, kaj sploh je ta ključna razlika? Ne? Sej vsak bo rekel, ok, zdaj pravite, da ste ne strankarski, oni so strankarski. Ja, to je bilo moje naslednje vprašanje. Ja. Kaj zdaj ta ključ, kaj zdaj ta bistvo razlike? Ne? Če hočemo to razumeti, moramo najprej razumeti, kako sploh liste, ker vsi gremo na volitve z listami in kako sploh liste grejo na volitve. Yeah. Če gre na parlamentarne volitve, lista aktualne parlamentarne stranke potrebuje samo 3 podpise poslank ali poslancev in če se ne motim, je najmanjša poslanska skupina šteje prav 3 osebe, tako da kaj veliko se jim ne rab truditi, da dobijo 3 podpise. V bistvu lahko, prosti Gregor, poslanci dajo tudi drugi listi podpise. Tako je. Ni treba, da dajo listi svoje stranke, kar je še posebej zanimivo. In kar se tudi zdaj dogaja pred temi volitvami in tudi pred vsemi prejšnjimi. Ja, in še en, taka smešnica se dogaja v teh dneh, ko kar naenkrat dobivajo neverjetne podpise razno razne liste, da so prišle že take humoreske na dan, da če bi kdo našel kakšne bivše poslance, da pa če bi oni dali podpise, če bi pol tudi to veljali kot poslanski podpisi. Ampak ok, šalo na stran. Zdaj, naslednja stopna, recimo i druga je, če so neparlamentarne stranke, torej registrirane v skladu z zakonom o političnih strankah, te potrebujejo v vsaki od 8 volilnih enot zbrati po eni varianti 100 podpisov, če imajo pa nek poseben statut 50, skratka 400 ali pa 800 podpisov. Ne? To pač pomeni fizično na upravno enoto, zbrati podpise, časa je relativno dovolj, če niso predčasne volitve in to se je že izkazalo, da vsaka neparlamentarna stranka, če se resno loti dela, lahko uresniči. Ne? In zdaj ta tretja, ta naša, ki se je zdaj, to moram podariti, prvič v zgodovini Slovenije uporabila in tudi izvedla, je pa razlika v tem, da smo rabili v vsaki od 8 volilnih enot zbrati 1000 podpisov, skratka, v eni volilni enoti več, kot stranke v vseh 8, torej skupaj 8000 in kaj je še bistvena razlika? Znotraj volilne enote so lahko državljanke in državljani same zbirale
kdo bodo njihove predstavnice in predstavniki. Torej, to ni bil svet stranke, izvršni odbor nekega organizacije, ki bi rekel, zdaj bo pa Franča kandidiral, Peter, tako kot smo bili do zdaj vajeni, ne, uh-huh. ko so prišli na teren pa so rekli, dobro dan, ne, mi smo zdaj prišli, teli pa teli bodo kandidirali, vi ploskajte in preneste glasove. In tukaj je res ena ključna razlika in tega se večina nas, ki sodelujemo, najbolj veselimo, da smo to uspeli realizirati. Uh-huh. Ja, zbrali ste si definitivno najtežjo pot, ne? To je jasno iz tega vanjega pripovedovanja, pa tudi, če pogledamo, kakšne so pravila, ker pravila so nastavljena roko na srce, zato da zelo močno favorizirajo, ne? Obstoječe parlamentarne stranke, potem nekaj manj, pa še vedno pač neparlamentarne stranke, ampak to vašo pot ste pa prvi v bistvu uporabili in tudi prvi uspešno uporabili. Kako vam je uspelo, preden si bomo vzeli krajši premor, zbrati teh 8000 podpisov, to ni manjši kašelj, poleg tega pa jih mora biti po 1000 iz vsake volilne enote. Se pravi, ni dovolj, da jih je 8000 iz polovice volilnih enot, ali pa z ene same, ne, mora biti po 1000 iz vsake volilne enote. Mnogi so rekli, da smo sanjači, če nam bo to uspelo, če mislimo, da nam bo to uspelo, ampak mi smo ves čas bili prepričani, da jih bomo zbrali in ne samo toliko, mnogo več. Ker sedaj je tak čas, da smo bili prepričani, da bomo to dejansko res storili in udejanjili. Začeli smo tako, da smo po različnih lokacijah po Sloveniji, ko smo se predstavili, tudi formirali lokalne koordinacije, formirali tudi neke vrste Excel tabele, na katere smo se že pripravljali, koga bomo poklicali takrat, ko bo to potrebno, ko bo predsednik države razpisal tisti datum začetka volilnih opravil in da bomo takrat samo poklicali ljudi, gremo na upravne enote in zberimo te podpise. No in tisti 14. februar je dejansko res prišel in takrat smo množično pozivali, bili smo tudi že pripravljeni in resnično so ljudje pristopili, se odzvali in moram reči, da vsaj v naši volilni enoti 6, iz katere izhajam, smo res nekako bili nekako prvi, že 26. februarja smo imeli več kot polovico zbranih teh potrebnih glasov in na ta način smo dali tudi drugim neko podporo, da se da, da gotovo bomo to skupaj zbrali. No to smo pa pomagali drug drugemu, ko nam je enkrat že šlo, ko smo volilna enota ena za drugo zbirali oziroma že zbrali tisto, presegli tisto magično mejo, pa smo pomagali tudi drug drugemu, tako da smo bili res, tak lep občutek je bil še sedaj me trese, ko se spomnim na to, da smo si res, res pomagali po vsej Sloveniji. No in zdaj, Polona, ohranite ta občutek med oglasi, tako da gledalke, gledalci ne namojiti, se vrnemo po krajšem premoru, ko nadaljujemo s komentiranjem, zakaj gre prvič v zgodovini na volitve nestrankarska ljudska lista. Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami sta še vedno naša posebna gosta iz gibanja Zdrava družba, ki se prvič v zgodovini podaja na volitve z nestrankarsko ljudsko listo in sicer Polona Kambič ter magister Gregor Kos. Pogovarjamo pa se o tem, zakaj se prvič v zgodovini volitev v Sloveniji udeležuje tudi nestrankarska ljudska lista. Polona, Gregor, v prvem delu oddaje sta že malo razložila, no, kako ste se za to odločili, kako ste zbrali teh potrebnih 8000 podpisov, se pravi najhujši možni pogoj, ki ga je zakonodajalec določil za nestrankarske liste, da nastopijo na volitvah. Ampak vseeno me zanima, ne? Zdaj, vi ste se podali na volitve. Zdaj, logično je, vsak, ki gre na volitve, pač verjetno kandidira s ciljem, da bo izvoljen, da bo dosegel ustrezen volilni rezultat. Ne? V primeru, da ne pridete v državni zbor, da se vaša lista ne uvrsti v državni zbor, vi, čeprav vem, tudi do sofinanciranja niste upravičeni, do katerega so upravičene druge stranke, ki kandidirajo in dosežejo najmanj 1% glasov na državni ravni. Ne? Res je in to je ena od stvari, ki jo vsake tog časa slišimo za kakšnim vogalom. Spet nekaj novega, se vam gre spet samo za tisti 1%, ki se mnogi nanga lepijo za to, da dobijo najmanj 10000 davkoplačevalskih evrov na mesec 4 leta in je to seveda prijetno življenje, ampak tako kot si povedal, Aljuš, ne? Družina Čuš, recimo, je to, bi rekli, včas smo rekli temu, izpekle zanat, ne, na ta način. ja,
No, v glavnem, v primeru nestrankarske liste kaj tazga ne obstaja, dobili smo tudi jasno, črno na belem to napisano, ampak tist, kar je mogoče še bolj važen v tem primeru, ko smo se pogovarjali, zakaj sploh smo šli v to, mi nismo šli v to zato, da bomo neki drugačen ali pa da bi izstopali, ampak ko sem v začetku oddaje govoril, da smo šli na 69 lokacij po Sloveniji delati te terenske poizvedbe, bom tako rekel, kjerkoli smo takrat govorili o političnih strankah, ker je bila še ideja, da bi se povezale neparlamentarne stranke, čim smo rekli beseda stranka, je vsem v dvoranah padel mrak na oči. In popolnoma jasno je bilo, da jih nič, noben program, noben logotip, nobena barva, obraz, nasmešek ne more več prepričati. In v bistvu je bila reakcija na ta del in pol tudi srečanje, kot sva že razložila za Polono, tist osnovni motor, da smo rekli, ok, jasno je, da tako ne gre več naprej, ljudi ne moramo več dobiti na floskolo z besedo stranka, videli so vse v 30-ih letih, vse barve, vse obraze, vse nasmeške, tako ne gre več naprej. Ja, pooblastilo smo dali tem političnim strankam, ki so imele 30 let časa, da bi to naše zaupanje lahko dobro unovčile, vendar smo ugotovili, da temu ni tako in da moramo vzeti stvari nazaj v svoje roke in tudi udejanjiti tisto, kar nam pravi 3. člen slovenske ustave, da ima Sloveniji oblast ljudstvo in tako smo res dejansko pričeli z kreativnim državljanstvom in tudi ljudi osveščali, da moramo nekaj narediti in da je edina pot nestrankarska pot in to je ljudska lista, ko se aktiviramo ljudje, čisto navadni, preprosti, mogoče tisti, ki do sedaj nismo hodili na ta nacionalni nivo, se nismo udeleževali teh volitev, kajti marsikdo bi se, tudi jaz mogoče, sem bila povabljena že prejšnje volitve in tudi sedaj so me vabile politične stranke, vendar, ko je enkrat meni dozorelo to, da pač ne morem več biti del tega, sem res veseljem pristopila k gibanju Zdrava družba in če bi bila to še politična stranka, potem mene gotovo ne bi bilo zraven. Ampak evo, Polona, Ljuš, zdaj je Polona povedala en res ključnih razlogov, zakaj delamo, karkoli delamo. Ko smo ugotovili ta odpor ljudi do strank in istočasno razmišljali, da pa vendarle je treba nekaj spremeniti in da se sprememba v bistvu lahko udejanja samo v polju politike, smo seveda istočasno vedeli, da do kakršnekoli spremembe lahko pridemo sam, če bomo uspeli dvigant volilno udeležbo. Pri obstoječi, torej, da mi gremo iz volitev v volitve v nekih 50%, je popolnoma jasno, da se to razdeljuje levo, desno, nekim navideznim zmagovalcem, vnaprej dogovorenim ali pa nedogovorenim in da to ne more biti osnova za spremembo. In ko smo rekli, ok, kaj zdaj, kako naprej, edina varianta je dvig udeležbe in kako bomo do tega prišli, prepeljati ljudi, ki niso hodili na volitve, ki so rekli, vsega imamo dost in verjamemo, da je odgovor v nestrankarski ljudski listi. Ja, vladajoča politika je delovala ves ta čas na ta način, da nam je enostavno priskutila to politiko, da se tega nismo udeleževali, da nismo šli na volitve, ker smo ali pa so imeli občutek, da ne bomo nič spremenili in to je bila voda na mlin obstoječi politiki, ki je pa imela svoje tiste, ki so šli na volitve in ki so ji dali dovolj glasov in pa tudi možnosti, da je bila spet 4 leta na varnem. Predlagam, da si zdaj pogledamo, kako je izgledalo, ko ste v eni izmed volilnih urnot pač oddali to svoje listo oziroma vložili kandidaturo.
Zdaj vidimo zgolj za eno izmed mojih osmih volilnih enot, kar trije taki debeli fascikli. Zdaj, verjetno ni bil vaš cilj, da se tu ustavite, ne? Pač, da uspešno vložite kandidaturo, se potrplate po ramenih, pa rečete, evo, uspelo nam je prvič v zgodovini zbrati 8000 podpisov. Verjetno računate tudi na to, da boste dobili pač volilne glasove, si želite priti v parlament. Zdaj, če pridete v državni zbor, kaj bo recimo drugače, če bo tam tudi nestrankarska ljudska lista? Jaz mislim, da velja tukaj povedati najprej, da smo zbrali še pol več podpisov, ker zbrali smo jih 12500, ne samo 8000, in da tudi samo zbiranje podpisov ni bil edina naloga, ki smo jo mogli speljati, ampak mogli smo seveda sestaviti tudi kandidatne liste. Ja, absolutno. Ja, kar to je. Pač pomeni po zakonu sicer edina tista usmeritev, ki je, so tako imenovane spolne kvote. Mi smo uspeli sestaviti kandidatno listo 77 kandidatk in kandidatov, od tega 33 žensk, tako da smo z lepimi skoraj 44 odstotki. 11 manj, kakor je volilnih okrajev, to je kar tako, visoka številka. Kar visoka številka, glede na to, kakor sem že prej rekel, da so se volilne liste sestavljale izključno znotraj volilnih enot, da so to pač ljudje sami zbirali in da so se sami odločali, kdo bojo te njihovi predstavniki. In ja, pravilno ugotavljaš, naš namen ni bil samo ustvariti neko zgodovinsko zbiranje podpisov, pa to vložiti. Naš namen je, tako kot sem prej rekel, dvig volilne udeležbe, da končno pripeljemo ljudi, ker če ne pripeljemo novih ljudi, smo mi v nečem, kar bomo lahko rekli, out-out poziciji. Kaj nam pomaga, da se stalno jezimo na vlado, kaj nam pomaga, da stalno pravimo, kaj vse ni v redu, ali pa tista znana šank pozicija, država mi nič ne da, nič ne moramo, vse je pod mizo zmenjen. Ni res. Lejte, mi smo v končni fazi lansko leto z referendumom za zakon o vodah pokazali in dokazali, kako se vse da. Kako lahko ljudje pridejo ven, kako lahko glasujejo, kaj pomeni, da kljub temu, da so imeli denarja, kakor so ga hoteli, vse možne medije, ki so jih lahko plačali, pa vendarle, ko se ljudje odločimo in ko vemo, kaj je cilj, rezultat je to. In ta rezultat, verjamemo, da lahko dosežemo z nestrankarsko listo tudi na volitvah. Ja, imeli so denar, imeli so vse, ampak tega občutka, ki smo ga imeli mi, ko smo, kot je bilo iz prispevka razvidno, vlagali to kandidaturo na sam dan, prvi spomladanski dan, kar tri fascikle, natanko 1400 podpor skupaj s kandidatno listo osmih kandidatk in kandidatov smo vložili v volilni enoti 6. In tega občutka gotovo niso imeli, kajti to je neka pomlad, nek začetek novega in seveda je naš cilj, da pridemo s čim večjim številom v parlament, da lahko potem v tem prostoru, kjer se kreira zakonodaja, ki kroji naša življenja, korak za korakom spreminjamo in vplivamo na svoj način na zakonodajo, da bo bližje ljudem, kajti kandidatke in kandidati smo drugačni. Smo ljudje, ki imamo, ki živimo in smo etični in človečni, imamo te vrednote, te osnovne vrednote človečnosti v svojem srcu nekako zapisane in smo tudi podpisali zavezo sebi in ljudstvu, da bomo delovali etično in v korist vsem ljudem in da se bomo borili prav za vse ljudi, tudi za tiste, ki mogoče so sedaj odrinjeni ali pa mogoče domisli, da delimo tiste, ki so cepljeni ali necepljeni in ostalo, ampak mi vemo, da so to naši dragi oziroma tisti, za katere moramo poskrbeti ne glede na vse. In to želimo doseči postopoma skozi novo zakonodajo. Ampak, Aljuš, to, kar si konkretno vprašal, ena od stvari, ki jih vidimo na prvem mestu, je, da vrnemo v ta prostor odločanja, referendumsko odločanje. Verjamemo, da to, kako se je v teh zadnjih 30 letih slabila referendumska zakonodaja, seveda na škodo ljudstva, da je zagotov slabo in da vpliv tega na delovanje družbe ni pozitiven. Skratka, ta del, da lahko mi ponovno o ključnih zadevah kot ljudstvo odločamo na referendumu, se nam zdi ključen. Še kar nekaj stvari se nam zdi ključnih, tudi anomalija sistema, da predsednika države, ki je edina neposredno voljena funkcija, da ga kot ljudstvo volimo, nimamo pa niti enega vzvoda, da bi se ga od njega poslovili, če vidimo, da ne dela nič v korist ljudi, pa da smo eni redkih v Evropi, ki takih sistemskih rešitev nimamo.
do tega, kar se nam je zdaj dve leti dogajalo, da v času razglašene krize edina stvar, ki nam je preostala ob istočasno tako rekoč pad poziciji ustavnega sodišča, da spet čakaš volitve in čakaš, kaj bo, zakaj nimamo enega vzvoda, da se poslovimo od državnega zbora, ki je pač imenoval vlado in da gremo na neke predčasne volitve in da to ljudje sami sprožimo, ne pa da čakamo tiste, ki vsak mesec za to dobijo plače in seveda ni v nikakršnem interesu. Uh-huh. Zdaj, te, bi rekel, nacionalne javnomnenjske raziskave vas ne zaznajo, ne? Ampak tam pa, kjer pa ljudje pač lahko glasujejo za vas, kot je primer enega spletnega portala v Prekmurju, bomo videli, ne? Pa celo zmagujete, ne? Dobili ste daleč največ na tej konkretni anketi čez 800 glasov. Zdaj, verjetno tudi mediji ne prizadevajo, da bi vas predstavili, vaš program, vaše kandidate, kako v bistvu zgleda vaša ta predvolilna kampanja? V bistvu eno veliko razočaranje, kar se tiče množičnih medijev, ampak to smo vedeli že prej, še prej smo se v to spustili, ker smo vedeli, da stopamo na žul. V končni fazi smo tudi to situacijo preverili že na referendumu za zakon o vodah, ko smo takrat v petih dneh zbrali na mesto 2500 podpisov, 33.670 podpisov, kako so začeli potem v nekih političnih taborih pa v zadjih zvoniti alarmi in telefoni, kdo pa so zdaj te, kako pa je možno, da nekdo, ki nima nobene kapitalske ali pa ozadne podpore, sploh zbere 33.670 podpisov v petih Ampak, dneh. Ampak, uprosti, Gregor, če se lasi trenutek, tu ustavimo in Polona, seveda vi. Zdaj takrat in tudi kasneje smo poslušali samo Nik Kovač po inštitutu 8. marec, za vas nismo slišali, da ste recimo zbirali te podpise. In ravno to sem želel razložiti, ne, da ko so ugotovili, da nismo del nekih ozadij pa nekih dogovornih Slovenij, kakor so bili zdaj jasni, oziroma kakor se je do zdaj dogajalo, so pač medijski prostor za nas zaprli. Mi smo dobili tudi neuradno jasno povedano od teh nekih drugih iniciativ, da so dobili jasna navodila, da lahko v temu referendumu slavijo zgolj tiste stranke, leve politike, ki so se za to samo razglasile in dakle ne sme biti nobenega tujka. In od takrat naprej smo mi realno bili v popolni blokadi množičnih medijev, nikogar ni zanimalo, kaj delamo, kako delamo, ko smo pošiljali sporočila za javnost o oblikovanju nestrankarske ljudske liste, niti ene objave nismo dobili, tako da očitno smo nekomu močno stopili na žul tako daleč, da so začeli ustanavljati tudi klasične satelite, ki se kar naenkrat imenujejo tako kot mi ljudstvo, kar naenkrat govorijo o gibanjih, kar naenkrat govorijo o svobodi, kar naenkrat govorijo o koncu ukrepov, skratka vse tisto, kar mi ves čas programsko in izvedbeno izvajamo, si zdaj prilaščajo v nekem prostoru množičnih medijev, tisti, za katere spet mislijo, da bojo pretentali ljudi in jih okolj prinesli. Tako, in naše mesto, recimo v prisočenih, je med neparlamentarnimi strankami. Čeprav mi nismo politična stranka in to tudi jasno povemo, da smo nestrankarska ljudska lista, vendar nimamo svojega prostora in nas nekako prištevajo k neparlamentarnim strankam. Tudi to je ena izmed takšnih anomalij tega sistema in pa tudi medijskega prostora. Ja, v bistvu boljše je seveda na vseh soočenih, ne? Ali pa tako. Imeti posebej svoje. No, če dodam, boljše je na lokalnem, regionalnem nivoju, tam mediji drugače prisluhnejo, nam dajo tudi možnost, da se predstavimo in mislim, da bi tudi za bodoče potem, ko bomo enkrat v parlamentu, tudi našim regionalnim televizijam morali dati tudi določeno težo drugačno. Ja, ampak še enkrat, ključ je bil v delu na terenu. Če mi ne bi res toliko časa posvetili terenskemu delu, če ne bi ustanavljali teh koordinacij, če se ne bi posvečali, če ne bi ves čas spraševali za odziv terena, kaj je potrebno, kje je treba, kaj je sestavljati, zagotovo, ker vsak je tudi rekel, kje pa sploh ste, se ne obstajate, se vas noben medij ne vidi, ne? Ampak, ko so pa videli v končni fazi tudi pol efekt zbranih podpisov vloženih kandidatur, se je pa končno enkrat praktično videlo, kaj je pomenilo vloženo delo in tako rekoč dve leti dela na terenu z ljudmi na terenu, da je rezultat tu. Rabimo ga samo še 24. aprila. Ja, to se mi zdi, no, da je nek dejavnik tveganja, boste videli povedala, kaj menite o tem. Skratka, čeprav jo razumem,
vi računate na volivce, ki ne marajo obstoječih strank, ki mogoče do sedaj tudi niso hodili na volitve, zakaj bi zdaj recimo šli? Ne? Se strinjam, zbrali ste podpise, zbrali ste ali pa pomagali ste zbirati podpise tudi za referendum. Ja. Ampak vendarle, 24. aprila bodo te ljudje pač morali iti na volitve in obkrožiti tam neko listo. Sicer bo to vaša, ne strankarska ljudska lista, če so to vaši volivci, ampak vendarle, zakaj recimo bi te ljudje zdaj pa šli na volitve, če do zdaj tega niso počeli? Mi ves čas opozarjamo, da smo zagotov zadnja generacija, ki še lahko dejansko spremembo, da smo tudi zagotov zadnja generacija, ki lahko človeštvo sploh še obrani pred agendami transhumanizma in vsemi ostalimi, ki jih več kot močno razlagajo in udejanjajo in kar se je jasno izkazalo tudi v zadnji razrešeni krizi. Skratka, verjamem, da je strah, res tist prvinski strah pred tem, kam lahko gre, če se končno ne zbudimo, če ne gremo na volitve in če ne damo glas tistim, ki 30 let nismo bili del ničesar in ki smo zdaj pripravljeni prevzeti odgovornost in delati končno za ljudi in proti tem globalističnim agendam in na škodo suverenosti Republike Slovenije, da prihodnosti tako rekoč ni. In jaz verjamem, po tem, kar smo do zdaj videli na terenu, da se tega ljudje dovolj dobro zavedajo in ključ je samo to, ali so uspeli z množičnimi mediji to prepričanje spet izgnati, ker spomnimo se lanskega poletja. Kar naenkrat so sprostili gostinske vrtove, kar naenkrat so ljudje začeli razmišljati o dopustih, kar naenkrat smo pozabili, da je bila tle še tako rekoč včeraj neka razglašena kriza, do jeseni. Do oktobra, ko je bilo kar naenkrat spet fašizem in terorizem v šolah, ko spet večina ni vedela, kaj je z otroki in kako bomo preživeli naprej. Skratka, koronska kriza se ni končala, tudi ta farsa, da se zdaj tik pred volitvami vse možne omejitve odpravi, zato ker je popolnoma jasno, da je strah tudi obstoječih strank, kako bo je sploh ljudi dobil, kako jih ne privabi na dogodke in kako jih ne privabijo na volitve, ampak verjamem, da odgovori so jasni. In ključ je izključno v dvigu udeležbe na volitvah. In to udeležbo bomo dvignili zato, ker smo na liste dali tudi ljudi, katerim bodo ti naši volivke in volivci zaupali. To je bilo res tisto osnovno, ko smo zbirali kandidatke in kandidate, da damo res takšne poštene, srčne ljudi, ki, zaradi katerih bodo ljudje šli na volitve. In mislim, da je tudi tukaj ta korak mogoče več, da ljudje na nek način bodo šli na volitve in dali glas tistim, za katere zaupajo, da bodo naredili res to, kar govorijo, kajti do sedaj smo bili deležni bolj besed, potem ko so volitve minile, pa je bilo zopet vse po starem in tudi gotovo bo ta kriza oziroma ti ukrepe, ki se sedaj rahljajo, bistveno drugačni takoj po 25. aprilu že, če ne bomo kot ljudstvo nekaj naredili, res ta pomemben korak in naredili ga bomo pa lahko samo, če bomo šli na volitve, kajti naslednji dan nekateri kritizirajo, pa ne volijo in ne morejo potem ničesar več storiti, ničesar več popraviti, tako da to je na nek način naša mogoče tudi zadnja možnost, da udejanjimo spremembe. Še eno stvar bi dodal, da ena od pogojev, ki smo jih imeli pri izboru kandidatk in kandidatov, za kar smo se seveda vnaprej dogovorili, je, da noben ne more biti kandidat ali kandidatka, ne strankarske ljudske liste, če je v zadnjih 30 letih imel kakršnokoli pozicijo oziroma položaj s katerokoli politično stranko v državi. Skratka, rekli smo, čas je za nove ljudi, čas je za končno prave nove obraze, ne pa tist, kar so nam ves čas prodali kot nove obraze, s katerimi se je en teden po volitvah videl, da je samo nadaljevanje take ali drugačne zgodbe že obstoječih sistemov in to je to, tukaj smo. Ja, se to sem vas hotel vprašati, ne, Polona, vi ste zdaj, mislim, da že tretji mandat, ne, počasi zaključujete kot županja Semiča. Človek si bi mogoče vprašal, zakaj je vam recimo tega treba? Zdaj, verjetno bi lahko bili še naprej županja, če se boste odločili, pa če bi se odločili za kandidaturo. Zakaj recimo ste se vi odločili za nek tak kar tvegan projekt? Ne? Sami ste prej dejali, nisem prej nikoli se vključevala v politično bitko na nacionalnem nivoju, zdaj pa vendarle. Ja, niste prvi, ki ste tako dejali. Tudi moji bližnji tako mislijo in mogoče marsikdo, kajti še en mandat pa bi potem mogoče celo se upokojila in mirno živela. Tako je bilo včasih, ampak jaz vem, da so časi drugačni, da
ni več tistega mira in tistega udobja, če si to priznaš, če veš, da je treba nekaj storiti in nekako sem se odločila, da je čas tudi za nek drug nivo, tri mandate, 12 let biti županja, pa prej že 10 let tudi direktorica občinske uprave. Mislim, da sem temu okolju že dala na nek način dovolj, da je prav, da grem na višji nivo, sedaj, ko je to možno, ko je pač ta lista oziroma nestrankarska ljudska lista, se pravi, ni politična stranka, ko lahko dam vse od sebe ravno zaradi tega, ker nisem se prej našla, ko so me vabili drugi, da bi videla tista občutek, da bi imela, da bi lahko delovala, da je to pošteno, da lahko res nekaj naredim, sedaj pa imam ta občutek in mislim, da sem se prav odločila in zato sprejela tudi vso odgovornost. Na nek način sem celo ponosna, da sem to storila. Aljuš, ena od teh pogostih vprašanj ali pa, kaj ne rečem, izzivov je, ko ti nekdo reče, kako mislite, da boste uspeli? Pa sej, a imate vi to znanje, a imate vi to moč, a imate vi te izkušnje? Ne? Ena od stvari, na katero vendarle moramo opozoriti poleg referenduma, ki smo ga speljali, je to, da smo prav v prejšnjem mandatu dvakrat izpeljevali tako imenovano ljudsko iniciativo, torej že takrat smo zbirali podpise, pripravljali smo predloge zakonov, ki so bili dovolj kvalitetni, da so šli v obravnavo v državni zbor. Eni bo zakon o nalezljivih bolezni, drugi zakon o zdravilih. Oboje smo uspeli speljati po vseh odborih, tudi do plenarne obravnave. Zdaj, zakaj se poslanke in poslanci niso odločili za podporo, to je pač njihova stvar, ampak kar je nam največ pokazalo to, da ni bil problem, kako se obnaša desnica, ampak da je večji problem, kako se je tudi v razglašeni krizi izkazala tako imenovana kvazi politična levica in kako je v bistvu dala podporo vsem ukrepom, ki so več ali manj takoli drugače globalistični. Skratka, da pa zdaj ne bo ključ nekih vprašanj samo o tem, da bi mi zdaj prišli pametovali tako, kot prej predstavniki strank, to bomo naredili, un bomo obljubili. Ni res. Lejte, rešitve v Sloveniji obstajajo ves čas. Stroka, po navadi, največji problem je, da tista predvsem neodvisna ne pride zdraven, ker jo pač obvladujejo take in drugačne interesne skupine in lobiji. In ključ, ki ga vidimo za spremembo, je v tem, da končno ta stroka dobi prostor, da lahko pride na tista vodilna mesta, do katerih zdaj niso želeli prideti, ker niso imeli verodostojnih zastopnikov v parlamentu. In tukaj vidimo mi največjo priložnost in ključ za spremembo. In pa tudi referendumska volja ljudi. No. Se pravi, tudi to je ključ za kreiranje naše prihodnosti. Ja, zdaj pri koncu vdaje smo, tako da še zadnje vprašanje imam za vaju, Polona Kambič, magister Gregor Kos, in sicer, če pridete v državni zbor na teh volitvah, bo vaša nestrankarska ljudska lista šla v vladno koalicijo, če boste povabljeni, kako vidite svojo vlogo v parlamentu? Glede na to, da ves čas govorimo o spremembah tudi na področju koalicij, pa razmer v državnem zboru gledamo mogoče malo drugače, trdno smo prepričani, da kriza, ki je pred nami, ki ni samo ta, ki je za nami, ampak da je sledi verjetno še bistveno globja, ni več čas, ko bomo lahko se razdelili kar na hitro na opozicijo pa pozicijo, pa da bo nekdo v opoziciji 4 leta počival. Menimo, da je čas za nekaj drugega, da se dogovorimo o aktivni podpori tistim vsem ključnim zadevam, ki jih rabimo. Predvsem vidimo eno od ključnih rešitev v tako imenovani tehnični vladi strokovnjakin in strokovnjakov, in v vseh tovrstnih rešitvah bomo absolutno zraven, če bodo na prvem mestu točke, kot so odstop od kakršnihkoli globalističnih teženj, od kakršnihkoli napadov na suverenost Republike Slovenije, našo ustavo in našo samostojnost. V redu, en politični čudež vam je že uspel, bomo videli, če vam bo 24. aprila uspel še eden. Za danes pa Polona Kambič, magister Gregor Kos, najlepša hvala za vajno gostovanje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil O pravi ljudski iniciativi, že 719. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, zakaj potrebujemo ženske v politiki. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vse eno, kdo kaj reče.